Naš gost. Naš gost. Naš gost. Dragi poslušalci, dobrodošli. Tokrat gostimo izvrstnega kantavtorja, pevca, glasbenika, ki na slovenski glasbeni sceni svoje poslušalce razveseljuje že več kot 40 letja. Z nami je Adi Smolar. Adi, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vsem poslušalcem, pa seveda tudi vam in hvala za povabilo. Z veseljem. V vaši karieri ste izdali 15 albumov, pesmi je res veliko, so različne, od balad, na poskok, ampak besedila. To je pa, odkot vam to, da v eni pesmi, pa kaj pesmi, v enem verzu, poveste vse, kar je treba. Nič ni preveč, nič premalo. Je to že od nekdaj tako, ali so to leta urjenja, da tako rečem? Od vsega začetka že, ko sem začel ustvarjati, sem želel skozi pesmi nekaj povedati ljudem. Se pravi, nisem začel pesmi pisati zaradi tega, da bi se nekako razgaljal v te smisli, glejte mene, kako sem Bogi, kako sem to in kako sem ono, ampak sem skušal v svoje zgodbe vplesti tudi določene modrosti, ki pripeljajo do tega, da ljudi zabavajo. Pesmi hkrati pa jih tudi kaj podučijo in pa tudi potolažijo. Ne? Skozi življenje grem zelo odprtih oči in odprtega srca. To je zelo pomembno, ne, da se zlahka najdejo teme, v katerih bi bilo vredno pesem napisati. Nekatere pesmi zgolj za šalo tudi naredil kot domislice, ampak velika večina mojih je pa bi dejal aktualne teme ali pa take tematske, bivanska tematika je zelo močna, se pravi odnosi med ljudmi, pač stvari, ki zadevajo vsakega človeka nekako skozi življenje, vsak naleti na kakšen tak problem, o katerem jaz tudi zapojem, ne. In dam potem tudi na koncu, to je pač moja taka napaka morda, ampak jaz dam poduk na koncu ponovadi iz vsega tega razglabljanja, o kar govorim, dam potem tudi na svet ljudem. Meni se zdi, da je glasba tista, ki je zelo, zelo primerna za to, da se ljudi dotakne in da skozi glasbo in skozi besedila, kot ste sami dejali, poveš ene stvari, ki jih more biti ljudje, sami si ne bi vzeli časa, da bi o tem razmišljali, ali pa, da bi brali o tem pa tako. Tudi moje privatno življenje v določeni meri je vključeno, se pravi, kar se meni dogaja, ampak veliko, veliko jih pa nastane pesme na podlagi opazovanja življenja. Aha, torej bi se imenovali za opazovalca dobrega? In komentatorja. Ampak takšna komentatorja, ki vpleta tudi veliko mero humorja. Jaz mislim, da je humor zelo dobrodošel, kadarkoli se obračaš na ljudi, se ljudje sprostijo skozi humor in so bolj dovzetni tudi za resnejša sporočila. Določene pesmi, ki sem jih napisal, bi lahko napisal zelo pretresljivo, grenke, ampak sem se odločil recimo bolj za šaljivo varianto, da sem isto temo potem podal ljudem. Pa imate kakšno formulo, kako napisati eno pesem, da se je držite ali vsako, ki jo začnete pisati, od temelja vgradite drugače, kot ste gradili prejšnjo? Jaz to delam po občutku, ne. Se pravi, jaz se tega nisem učil. Jaz, kot zanimivost bom povedal to, da jaz poezije nisem nikoli kaj pridal imel rad in tudi nisem pisal pesmi. Ne. Jaz sem pisal bolj spise v šoli in potem, ko sem začel kitaro igrati, sem se prvič lotil pisanja besedil. To je bilo pri 18-ih, tam nekje pri 19-ih letih, ja. Moje pesmi so tako kot neka proza v rimah. Se pravi, jaz bi lahko vse te, večino mojih pesmi lahko napisal tudi kot črtice ali kot kratke romane ali neke zgodbe. Vsi to se mi je zdelo zanimivo, ko sem se pripravljala na tale pogovor, sem rekla glasbenika, ustvarjalca, najlažje razumeš preko njegovih del in sem šla poslušati vaše pesmi in sem rekla, bom si izpisala samo tiste ključne, pomembne točke, na katerih dajete poudarek, potem bom pa že razvila naprej vprašanje. No in na koncu sem imela pol pesmi prepisane, če ne kar celo, ja, ker je vse pomembno. Tako, no to je pa spet tista moja, bi rekel, kakr strast, ne, da skušam čim več povedati, ne, in da se hkrati lepo rima tudi in se pravi, da je poduk in da je ravno pravšto število kitic in da je ravno prav zgodba. Ne? Jaz imam ponovadi pesem na tak način narejeno, da so kitice in pa refren mes, ampak da je vse kot ena celota, ki jo zlahka slišiš in pa zelo razumljivo mora biti. To je moja vrlina morda, ne, posebnost, včasih tudi bi bilo lažje napisati kaj malo bolj dvoumno, pa tako, ampak jaz sem dovolj korajžen, da povem direktno, tako kot mislim. Brez balasta. Brez balasta, v bistvu balast
sej spoštujem vse tekstopisce, ki na svoj način podajo svoje poglede na življenje, pa svoje občutenja, pa tako, ampak jaz sem bolj pristaš tega realističnega stila, ne, se pravi, da z enimi duhovitimi rimami povem čim več. Skrbim tudi za to, da je besedilo zelo tekoče, da je zlahka izgovorljivo. Toliko časa premlevam, predvsem v glavi to počnem, da postane, kot da bi govoril stvar, čeprav so rime in čeprav je ritem. Ampak in to opažam pri ljudeh, da veliko med poslušalci vidim ljudi, ki znajo moja besedila na pamet, čeprav so dolga, ampak mislim, da je tudi zaradi tega, ker so logični stavki, ker so logične zgodbice in ker je lahko izgovorljivo in pomen oziroma sebina, kot ste sami dejali, je dovolj zanimiva, da se ti zdi primerna, da se tudi naučiš. Postopek moj, lahko še to na hitrico izdam, je, da napišem veliko kitic, ne samo toliko tih, potem uporabim. Se pravi, kar kol mi pride na misel, napišem. Včasih napišem tudi zgolj v prozi, o čem bi ne kitica govorila in potem se začnem obadati z rimanjem in premetavanjem besed. Pomembno je, da vem, kaj hočem povedati. Je pa vedno najprej besedilo in potem melodija, ali... Ne, to pa kar hkrati nekako nastaja. Ponavadi je refren. Prvi, če že imam refren, recimo primer bom dejal Bog ne daj, da bi crknil televizor. Ne? To, pesem, to sem si samo pred leti, to je bilo leta 95 posneto, sem si zapisal v beležko, ki jo imam vedno sabo, ali pa no, diktafon tudi, sem si napisal Bog ne daj, da bi crknil televizor, Bog ne daj. To je bila ideja. Ne? Se pravi, delno že melodija in samo ta stavek. To sem imel zapisano in z tega sem potem začel graditi zgodbo. Se pravi, včasih se ti utrne samo taka ideja, en stavek ali pa ena melodica. Določene pesmi sem napisal na melodijo večkrat, kot pa da bi neprej besedilo pisal. Vedno pravzaprav besedilo pišem na melodijo. Kaj pa, ko pišete za druge? Za druge mi pošljajo melodijo in jaz poslušam in toliko časa poslušam, dokler ne pride zgodba, ki bi naj ta glasba jo govorila. Se pravi, jaz čakam, da pride strani skladatelja tista vsebina vame, kaj bi on s to melodijo želel povedati in takrat se potem kar rodi. Ali bolj šaliva, ali bolj resnejša, ali kakorkoli glasba sama pove, kaj bi naj bilo. In te vaše zgodbe, kot ste že sami rekli, prinašajo poduke, kateri se vam zdi, da ga vsi poznajo, recimo? Imam to srečo, da je pesmi, ki jih imajo ljudi radi, zelo, zelo veliko. Tako da sem prav zadovoljen, ker ko imam koncerte, od prve do zadnje pesmi imam pozornost ljudi, a ne zelo, zelo. So zelo pozorni, zelo sodelujejo in še to, čeprav trajajo koncerti 2 ure, 2,5 ure, tudi ko končam, še pristopijo ljudje pa rečejo, tiste pa niste, one pa niste, to pa smo to pogrešali, ali pa tako naprej. Vse te pesmi vsebujejo določene vsebine, se pravi, v vseh teh mojih pesmih v veliki večini so tudi določeni stavki, določene verzi, ki se dotakne ljudi in mislim, da je to potem zaradi tega me tako lepo sprejema ljudje že 42 let. Imate kar velik razpon med poslušalci, a ne? Na vaše koncerte hodijo starši z otroki, dedki in babice tako. Z vnuki. Kako vam je, ko nekdo pri 10-ih, 12-ih letih poje, ne vem, 20 ljubic in ne vem, daleč je za naju pomlad, na drugi strani pa 80-letniki, ki pojete iste pesmi? Ja. No, to je po en strani zelo zahtevna stvar, imeti koncert pred tako raznovrstno publiko. To se ne večkrat dogaja v dvoranah. In takrat jaz temu primerno seveda prilagodim program. Se oziram na otroke, oziram se na starejše. Veliko pesmi imam, tako da to ni težava. Se pravi, ne grem neke mladina, ne, recimo, če je samo v kakšnem klubu, sama, ali pa v študentskem domu, tam je program drugačen. Ne. Tam so študentske pesmi, tematike, bolj, tudi malo bolj kritične, določene. Če dobim, v glavnem, ko so družine, izbiram pesmi, ki so primerne. Pa ne zato, da bi se katerekoli sramoval, ampak v dobrobit razpoloženja in vzdušja to delam. Ne. Nikoli nimam naprej pripravljenega programa, vedno se sproti odločam, kaj bom pel, ko vidim ljudi, potem se odločim in tako delam vsa leta. Tako da tudi
Če igram, enkrat se je zgodilo, da sem imel v Cankarjevem domu v eni dvorani tri koncerte zapored, ne, tri dni zapored. Jaz sem vsak koncert naredil drugače. Mene bi bilo sram enako pet, že zaradi tiska ozvočevalca pa tistih ljudi. In sem pač, če že druga ne vrstni red, drugače narediš kaj drugega. Poveš in tako in narediš eno zgodbo. Jaz se ne lažje mi je narediti zgodbo, to pa pomeni, ko zapomnim pesem, skozi komentar navežem se že na naslednjo pesem. Ne? In tista istočnica potem spet za naslednjo pesem in potem naredim nek zaključek. Ne? Torej vi sami vezno besedilo dodajate. Ja, to je zelo pomemben del mojega nastopa. Jaz nisem pevc, jaz sem interpret svojih besedil, hkrati sem pa pripovedovalec. Na koncertih se jaz rad kramljam z ljudmi in se tudi dotaknem kakšnih aktualnih tem, a ne tako na prijazen način opozorim na določene stvari in potem teče pogovor kot neka monodrama morda celo. Ne? Tako da ja bi lahko imel koncert tudi brez, da bi pel, pa mislim, da bi ljudje bili tudi zadovoljni. Ker včasih je tudi, ker ne otegnem vseh pesmi za pet, jih je preveč, potem vsaj na tak način še kako umestim v program, da odrecitiram kakšno kitico določene pesmi, ki je v celoti ne bom peva. Ne? Izbiram potem tudi pesmi, kjer lahko animiram ljudi, a ne, da sodelujejo, da ne so zgolj poslušalci. Imam veliko takih refrenčkov, ki so zelo prepoznavni, pa se jih zlahka naučiš in potem spodbujam ljudi, da sodelujejo z mano, ker meni je ravno to še, da naredimo en skupen dogodek. No, ko vas takole poslušam, se mi zdi, kot da ne bi nastopali, ampak se družili. Tako, to je tipično zame. In tudi želim imeti svetlo dvorano. Jaz se ne zatekam v temo. Želim videti ljudi vedno, tako da to dosežem. Da nisem jaz pod žarometi, ampak da smo nekako na enaki svetlobi in potem se pogovarjamo z njimi. Ne? In potem tudi kakšnega opogumim, ne? Da še kaj pove, kakšen človek, ali pa pozovem, ali pa zanj se je zgodilo. En fantič si je doma pripravil in tak napisal Adis Molar, pa note tako kot en plakat, ne. In je on med mojim nastopom tisto dvigal in mahal in jaz sem prosim rekel, tako da pa prosim en aplav za mojega oboževalca, pa sem rekel, ti pa zdaj pokaži, kaj ti strico Adijo kažeš. In je on postal in je to kazal in so bili vsi navdušeni, ne. Se pravi, sproščeno z duše. Prav tako vsem povem organizatorjem, ko človek pride, ko kupi karto, lahko gre v dvorano. Da ne čakajo tam pred vrati, jaz tega ne prenesem. Ja, pa kaj pa, bote imeli tonsko vajo, jaz pravim, ja, tonska vaja, bodo ljudje v dvorani že, pa bom njih vprašal, če se lepo sliši, ne, ker jaz, ko pridem na oder, jaz sem tam, jaz ne grem v za oderje, pa se pol prikažem, jaz, ko pridem, sem na odru in čakam, da pridejo, ne, v tem času pojemo. Ravno obratno, kot smo ponavadi navajeni, ja, da časi se čaka nastopajočega ja, zvezdo. Ja, ne, jaz, ko sem že enkrat tam, hočem, da ljudje so že kar notim, potem se že pogovarjamo, se skašim že tudi fotografiramo, da potem malo pridobim na času, da se ne pol na koncu vsi name spravijo. Ne? Ker to vedno pristanem. Počaščen sem. Toliko ljudi se je že obrnilo name, če bi naredili skupno fotografijo, tako da je na tisoče fotografij nekje. In jaz sem počaščen, ker fotografiramo se takrat, v glavnem, ko nam je lepo, a ne? In imamo ob sebi ljudi, s katerimi smo radi. In če so ljudje presodili, da sem jaz primeren za njihov družinski album, ja, kaj je to lepšega, ne? In se že zdaj zavedam, da bodo tudi tile tamečke in otročički, ko se z mano slikajo, bodo odrasli ljudje nekoč, ne? In jim bo lepšalo spomin na mladost to, da so se z mano slikali, da so me poznali, ne? Torej, po koncu vašega druženja z ljudmi v dvoranah, potem sledi aplavz. A se ti med sabo razlikujejo? So kakšni daljši, krajši, bolj iskreni? Ja, aplavzi so zelo iskreni, zelo lepi, tudi stoječe ovacije dobivam. To mi je ljubo. Ne? Aplavz je pač nek odraz pohvale izvajalcu. Ampak najdaljši aplavz sem pa dobil, ko sem zaigral za UNICEF, na prireditvi za UNICEF, sem zaigral pesem, ki sem jo napisal prejšnji dan, sem jo dokončal, Moj bog. Potem se dotaknem, se pravi, pretepanja, zlorabe in pa ubijanja. Pretresljiva pesem, ganljiva pesem. In ko sem jaz to odigral,
Jaz mislim, da je bilo krepko čez 10 minut aplauza. To je bilo kar lepo. Skoraj 13-14 minut, nekaj takega. Da so ljudje začutili to mojo iskrenost. Predvsem to, no, to mene krasi, da ljudje vedo, da jaz to, kar govorim, kar pojem, da jaz to tudi živim. Ne. Dragi poslušalci, v oddaji Naš gost se pogovarjamo s kantavtorjem, pevcem, kot pravi sam, interpretatorjem svojih verzov, Adijem Smolarjem. Adi, toliko časa na sceni človek marsikaj sliši, kako sprejemate pohvale pa tudi kritike na svoj račun. Enkrat sem pa napisal kot odziv na en zelo negativen komentar mojih pesmi. V eni reviji. Sem pa potem napisal pesem En te pljuva, drug te hvali, kdo ima prav, le kdo. Je pač tako pri vsaki stvari, je vedno bilo in bo. Ima vsaka glava eno pamet, vsaka pamet ima svoj prav, ga ni človeka, ki prav vsem ljudem ustreč bi znal. In potem še dve kitici dalje. Se prav sem napisal na to temo pesem, ker največja, bi dejal, zmota ali pa napaka ljudi je dosti krat takrat, ko želijo ustreči ljudem. Ne moreš ustreči vsem ljudem. Moraš delati po svoji vesti, v dobrobit sebe in drugih, dati vse od sebe, upoštevati občutenja drugih ljudi, tudi tistih, ki so morali biti nesramni do tebe. Nisem pristaš tega, da mu z enako mero vrneš. Ne, jaz sem obzirna, ne. Včasih se tako ujezim kaj, ampak se zadržim in sem prepoznal sam v sebi, da ne poznam sovraštva, ne poznam zavisti, ne poznam. Meni se zasmili človek, ki je ujet v svojo negativnost, ki vse poprek. Si mislim, kaj se le v tebi dogaja, ne, da tako črnogledo gledaš na vse in predvsem, da si tako nestrpen in tako naprej. Jaz mislim, da mora človek biti odprtega srca in predvsem delati dobro. Tudi tistim, ki tebi ne počnejo, ne nagajati. Če že se umakneš, pa to ne pa, da bi se posvečal čustvom, ki bi bila negativna do nekoga. Ne? On bo že slej ko prej sam spoznal, da je to narobe, kar počne. Predvsem pa je moja značilnost, me spremlja že od mladih nog, misel na minljivost vsega. Zelo zgodaj sem se zavedal minljivosti vsega in to ta misel mi nikoli ni plašila, ampak me je vedno spodbujala, da bi življenje, pa karkoli počnem, da sem se zavedal, da so dejanja, da prinašajo tudi posledice, ne, in da je to pa zapravo vse kratkoročno, kar doživljaš in je treba v tem času, ki ti je dan, delati lepe stvari, ustvarjati lepe spomine. No, to usmiljenje, ki ste ga prej izpostavili, to je zelo svetopisanski pogled ja, na svet. Ja, jaz pa tak, jaz meni je žal, da niso ljudje bolj dosledni v tem. Poznam ljudi, ki so verni, pa se ne držijo povsem tega, ne, delajo kompromise preveč radi. Jaz prestaš tega, da skušaš res, vse smo res i ljudje, pa krvavi pod kožo, se reče pa to, ampak ravno skozi misel na minljivost, se nekako znat ozret nas in na vse, kar te obdaja z neko distanco in čutiti neko sočutje, ne, in pomilovanje in pa željo polepšati življenje, ne, drugim ljudem in pa tudi živalim in vsemu temu. Bom povedal en grenak spomin. Ne. Ko se je moj sin rodil, sem začutil izrazito dve močni čustvi. Izjemno srečo in izjemno žalost. Srečo, ker sem dobil sina in žalost, ker sem vedel, da bo ta moj sinček nekoč umrl. Da bo nekoč, seveda, globoko upam v pozni starosti, ampak da mene ne bo več ob njem, da bi mu pomagal. Jaz sem ga v življenje sedaj sprejel, naprej bo moral iti sam. Se prav to grenko, sladko, ne, v življenju, vse je tako, da te ista stvar te razveseli, hkrati te pa tudi lahko malo ožalosti, ampak to ne do te mere ožalosti, da bi bil potem žalosten, ampak da si ganjen si in se še toliko bolj posvečaš pol vsem trenutkom, ki zajemajo, ne, druženje.
in z ljudmi in z naravo in z vsem tem, da ozavestiš vsako tako stvar, ozavestiš do te mere, da se skušaš čim bolj naužiti tega, ravno ob misli, da bo to nekoč le preteklost. Dragi poslušalci, tokrat gostimo Adija Smolarja, ki ne samo, da je izvrsten glasbenik, kantavtor in pisec besedil, je tudi oče. Adi, kaj ste predali ali pa upate, da ste predali svojima sinovoma? Najbolj pomembna stvar pri vzgoji je, da od besed prideš na dejanja. Kaj bi to rekel? Oziroma, da ne ostaneš samo pri besedah, to naredi, takšen bodi, tako naprej. Otroci so zelo dovzetni na tvoje dejanja. Opozujejo svet zelo širokimi očmi in ti lahko 10-krat rečeš neko stvar in ko boš enkrat naredil nekaj, kar se ne bo skladalo s tem, kar si zapovedoval, si bodo to bolj zapomnili. Se pravi dosledno. Dosledno biti prijazen, pošten. Vljuden. Se pravi vse te lastnosti, ki ne bi krasile življenje človeka, to prizgojiš z vzgledom. Da se ne pije. Da se, jaz alkohola ne pijem. Ne? Da se ne kadi, da se to ne dela. Da, pač kakorkoli že, da nisi do drugih ljudi zajedljiv. Da si spoštljiv. To se otroci naučijo skozi opazovanje. Zgled. Torej. Zgled je pomemben. In veliko pogovora. In tudi to se mi je zdelo zelo pomembno, da se ne nagrajuje pa samo uspeha, ampak da se tudi zelo, zelo prijazen ob neuspehu. To bom povedal primer. Ne? Ja. Ko starš skrbiš za to, da bi otroci v šoli dobro se učili in tako naprej in seveda so potem otroci pohvaljeni, vendar se zgodi tudi lahko, da je slabša ocena. Pridem v šolo po otroka, 4., 5. Razred, nekaj takega in so se mu lile solzice, da je dobil slabo oceno. Sem videl, da je fant ganjen oziroma razočaran sam s sabo in žalosten in tako naprej. Sem rekel, aha, se pravi, ti si zdaj slabo oceno se dobil, pa zdaj si žalosten. Ne, jaz sem pa tvoj oče, veš. Jaz zdaj moram poskrbeti za to, da se boš ti malo bolje počutil. In sem ga peljal v trgovino z igračami. In ko sva prišla tja, sem rekel, tako, zdaj si pa izberi, katero koli igraču želiš. Pa me gledal, sem rekel, glej, zdaj boš ti dobil igračo, boš postal dobre volje, ko boš dobre volje, se boš lažje učil, in ko se boš lažje učil, potem boš ti popravil to oceno. Predvsem pa ti hočem povedati tako, da če se kaj slabega zgodi v življenju, ni konec sveta. In to mi je uspelo pri obeh. Sta oba fanta vedno bila zelo iskrena do mene, tudi ko sta traparije počela kdaj. Ne? Mi je ljubo, čeprav se pravim, nikoli se nisem zelo oziral na mnenje ljudi, ampak mi je ljubo, ko ljudje povedo, kak imam lepo vzgojene oziroma prijazne in otroke, ne? Da sta taka znana potem, da sta vljudna in skromna in prijazna. Ja, znana sta pa zagotovo tudi po svojem priimku, so ju kdaj preveč povezovali z vami. Kaj pa vem, nikoli nisem izpostavljal otrok, ne? Tako da odebil tem, karkoli govoril in tudi ona dva sama nista nikoli se čutila karkoli privilegirana zaradi tega, ker sem ja znana osebnost, pa zaprav nas je to bolj motilo, kot ne. A ne, ker so ljudje, jaz razumem ljudi, ki so željni pohvaliti, pa kakorkoli, če smo šli, recimo, da smo šli kaj jest, in potem hitro se kdo najde, ki kaj pove, pa omeni, pa pozdravi, pa tako naprej. Pač komunikacije sta se tudi skozi to naučila, to sem jim tudi povedal, sem rekel, besede so pomembna stvar, ne. Z besedami lahko prizadeneš, lahko potolažeš, razveseliš. Se pravi, vedno izbiramo besede, ki prinašajo prijaznost. Torej, izbiranje lepih spominov in izbiranje lepih besed oziroma tistih pravih. Kakšne besede bi pa izbrali, če bi vas vprašala, v kaj verjamete? Vam je vera vrednota? Ja, kdor res izjavlja vero svojo, da jo res tudi živi. Ne, skozi dejanja, skozi pričevanja in tega mislim, da malo primankuje, ker me čudi, kako lahko nekdo, ki je veren, kako lahko sovraži in pa celo izkazuje neko jezo in sovraštvo do nekoga, ki je drugačen. Prej sem rekel, pomilovanje moraš čutiti, sočutje moraš čutiti, prijaznost moraš čutiti. A ne? Se pravi, ni mi jasno, zakaj se gre zdaj spozaj ta razdeljenost v Sloveniji, je strašljiva. Ne? Uh-huh. In mi je malo nelogično zaradi tega, a ne? Ker veliko ljudi se razglaša za verne ljudi. Kako se lahko prepiraš, če si veren? Do te mere. Moraš biti blag,
moraš biti prijazen, moraš biti strpen. In pot, skozi argumente res pričevati določene stvari, ampak ko je nekdo, ki se ne strinja s tabo, moraš biti blag. No, sem vse sem rekel že taj zraz, do takih ljudi. Ko so bile poplave, po en strani je to groza, kar se je zgodilo, ampak po drugi strani pa je srce polno enega, ta ene tudi radosti, kako veliko ljudi se je odzvalo sočutno in prijazno na ne glede na to, kdo je, kaj si, karkoli si, to je bilo vse pozabljeno in to bi moralo prevladovati v našem življenju, da je človek človeku brat, a ne, da prepoznaš dragocenost v človeku in to zmoremo. Kadarkoli je kakšna ta dobrodelna akcija, jaz veliko delam dobrodelno, tudi zato vem, a ne, sem zraven, ko vidim, kako ljudje se odzovejo in tukaj to nas zelo krasi. Se pravi, vera ja, ampak vera v dejanju. Jaz bom tako dejal, jaz ko grem s kuškom na sprehod, jaz se veselim vsega, kar me odaja, ne, naravo, spoštujem, kar je živega, malega, kar mrgoli, pa kar leta, pa to jaz očudujem, ker to je vse čudež ustvarjen. Iz spoštovanja do tega, kar me obdaja, iz spoštovanja bom rekel tudi do stvarnika, ali pa do vsega, kar je, jaz ne morem iti po tisti pot, kjer je ena plastenka, ampak en papirček mimo, ne da bi to pobral. Jaz to poberem, jaz to počistim, ne zato in ne z gnevom, češ, kdo je pa to odvrgel. To je njegov problem. Moja naloga je, da izkažem spoštovanje do vsega, do življenja, ne? Na tak način, da z temi majhnimi dejanji prijaznosti, vzirnosti, dobrote, ne, kar zadeva tudi, ko živalce tudi rešujem, ne, če je kak deževnik na asfaltu. Se pravi, izpričuj to svojo vero, če si že ver, ne zadostuje samo obiskovanje, ne, cerkve, pač maše, pa tako naprej, lepa stvar je to, da je, ampak to nam mora biti samo tist dodatek. Ti moraš živeti vero vsak dan, kot pika na i dodatek je pa potem, ko greš ti, da srečaš ljudi, ki so ti blizu in da se še malo, če ko pogumiš, da dobiš malo več pozitivne energije. Ne. Ampak velik pristaš sem tega, da mora človek sam delati dobro in sam delati na tem, da postane dober človek. Če ti molitev pri te pomaga, super. Če ti to drugo kaj pomaga, karkoli že, ti delaj na tem, da boš dober človek. In tudi, jaz pravim tudi tako, tudi če nekdo javno morda se izpričuje kot ateist, pa nevernik, pa če je dober človek, če je obziren človek, se on niti ne zaveda, da je verno. Pa ne z željo, da bi kaj dobil za povračilo. Ne, ne dobro za to, da boš preračunljiv. Jaz vidim, ne bom so kakve take določene dobrodelne akcije in tam se nekateri zelo potem malček pridobivajo tudi svoje točke. Ne, pa, da vidiš, da ni čist povsem iskreno to, da je malček preračunljivo, čeprav nič hudega. Tudi če zaradi tega dela dobro, ne dela, jaz nisem jezen na njega, ampak dobrodošlo je, če ti to počneš, ker se to spodobi. In ko so že ravno pri vrednotah, kljub temu, da ste razvezani, sem prebrala, da vam je zakon nekaj najlepšega. Ja. Čudovita stvar. Jaz, to so bili moji najlepših življenjskih izkušenj, je zakon. Potem, da se razideš, to sem tudi v pesmih določenih omenil, ne? Ker sem se soočil s tem problemom, kako zdaj se obnašati, kako se počutiti. Ko nekdo, ki ga imaš zelo rad, reče, da ne čuti več tako zelo do tebe. Ne? In je, prva stvar je, sem napisal pesem, eni radi, druge si lastijo, a človek človeka si lastit ne sme. Če kdo jih zapusti, kar ponorijo, namesto, da mirno bi pustili mu, da gre. Izkaži ljubezen tudi na tak način, da ne prevlada tvoj ego. Da ne prevlada tvoja užaljenost ali pa tvoja ranjenost, da ne povlečuje svoje rane in da oba sta Boga, oba, ki sta se rašla, zaradi česarkoli že, oba sta pred veliko življenjsko preizkušnjo in takrat je pa treba delovati v skladu, ko sem že predejal, se prosočutno, prijazno, brez jeze, brez sovraštva, da se objameš, da si želiš vse dobro, da si privošiš vse dobro in da stojiš ob strani bivšemu partnerju še vedno.
kada te potrebuje. Sploh, če gre za to, da imata otroke. Ne? In nama je uspelo. To mi dva imava, se imava še vedno rada. Moj način življenja, moje obveznosti so njo zelo omejevale. Ona ni imela veliko od življenja. Sedaj je poročena s partnerjem, ki ima normalen delovnik, ki z derim lahko greta čez vikend kam. Moje delo je zahtevalo veliko ceno, pa nisem nikoli ostajal jaz v okoljih, kjer sem igral. Odigral šel domov, ampak sem bil utrujen. Vem, da sem enkrat smel vse nedelje, smel vsako nedeljo dobrodelne nastope, ne? Čeprav, ne, to ni prav, zdaj mi je žal, da sem to počel, ampak, kaj češ. Torej, ona se je poročila, ima da je lepo življenje, ima hčerkico. Sem tudi že to razmišljal, če bi se ne razšla, potem ne bi bilo te hčerke. Ne. In jaz, to je angelček, ki je prišel na svet, a ni lepo. Se pravi, da je ta žalost, ki se je zgodila, se je končala na tak način, da je ena punčka. Če je bilo treba popaziti, sem tudi jaz popazil, ne, ali pa v šolo, ali pa vrtecit po njo, ker moja dva sinova sta tam živela, v glavnem pri njih te dni pri men in včasih je pač tudi ona potrebovala varstvo, pa so vsi trije prišli k mena, ne. Z možem njenim se razumeva, zelo dobro Mikuška tudi popazi in če bi kaj, jaz opazil, da v njunem zakonu kaj škripa, jaz bi hitro ukrepal, pa jih pameti spravo, ne. Imam pesem tudi Zgubo. Skozi so pesem skušam ljudem dopovedati. Zgubimo tako ali tako vse. Moraš se zavedati, da je vsak človek samostojno bitje in je sam se je rodil, sam bo umrl. Še takšna moja ljubezen ne bo mogla pomagati nekomu, da ne bo zbolel pa umrl, recimo. Ne? Lastici nekoga do te mere, ali pa izsiljevati, pogojevati ljubezen. Jaz sem zgrožen, ko vidim, kaj ljudje počno. Da potem rečejo, jaz te ljubim brez tebe, ne morem živeti, sram te bodi. Mislim, kakšno spoštovanje imaš do sebe, če zdaj ti vse polagaš, vso svojo obstoj, vso svojo osebnost polagaš, zdaj v roke nekomu češ, da je on tisti, ki bo skrbel zate, da boš ti živel, pa ne. Partnerja morata sobivati na tak način, da hodita en ob drugem. Ne da enega drži, pa ga maltretira, pa nazaj vlače, pa kakorkoli že. To ni ta prav odnos. Pogrešam vzgojo to vrstno, da bi se malo bolj naučili, kaj pa prav bi naj bila prava ljubezen, ne? In komunikacija. In vsega tega je vedno manj. Bog ne daj, da bi crno televizor se napisal že leta 95 in upozoril na dejstvo, da zaradi tega virtualnega sveta v televiziji, da se odnosi krhajo. Ne? Kaj zdaj? Zdaj je še slabše. Zdaj so še računalniki prišli, pa ti telefoni in sem zaskrbljen, no in potem na koncertih jaz to malo pridigam. Pa ne so na svoji prižnici. Ja, pač, zdrava, tako jaz povem, pravzaprav jaz ne povem nič novega, jaz samo povem, omenim stvari, ki jih vsi vedo, pa na ne pozabijo. Ampak ne? Tako, da človeku ostanejo v spominu. Jaz upam, da ja. Glej, ta naš svet tako je lep kot lepe sanje, življenje ime za prekrasno potovanje, grde stvari naj ti te radosti ne vzamejo. Srečni so le tisti, ki srečo res dojamejo. Se pravi, nekateri se tako sredotočajo na tiste zamere, pa slabe stvari, karkoli se zgodi na svetu, pa to, da pozabijo čutiti srečo in hvaležnost zaradi lastnega obstoja, zaradi vseh teh danosti, ki so povsem zaston okrog nas, pa jih spregledamo, ker smo podvrženi temu manipuliranju z strani medijev in korporacij. Pamet v glavo, kaj potrebuješ za to, da si res srečen? Če prej neko zboliš in ti povedo, da boš kmalo čel tega sveta, takrat se zaveš, da je bila prej neizmerna sreča, ko si bil še zdrav.
pa nočem zdaj minimalizirati želja, želje so pomembna stvar, ampak fajn je, da se sprašaš, zakaj pa pravzaprav jaz potrebujem to in to stvar. Če sem pri ločitvi, jaz to potem sem analiziral, ne? Tudi ko sem zgubil službo, sem tudi analiziral. Razmišljal sem o tem, kaj se da iz tega dobrega potegniti, ne? Preizkušnje so nam dane, zakaj? Zdaj, če imaš ti od začetka obstoja vse na pladno, ja, kaj boš potem? Kaj boš sam sabo? Razvajen boš, ne boš nič znal čuditi, ne boš znal nič spoštovati, ne boš nič vedel. Preizkušnje so nam dane zato, da mi rastemo. Ne? Če rastemo, če smo pripravljeni na to, in jaz spodbujam ljudi na koncertih, ko te kaj slabega doleti. Ne? So določene situacije, kjer je težko, ampak iz tega moraš iti naprej, pa močnejši. Če se zgodi, da vlaka ni, ti se nasmej, pol pa pet naprej skozi življenje, ne? Ne se bat. Mislim, super, tole, ko ste že toliko krat interpretirali vaša besedila, se mi je utrnila misel, pa znate, vsa na pamet. Ne, vseh pa ne. Je preveč? Jih je. Koliko tist... jih je? Kakih 200 pa je, po mojem, ne vem, mislim prav štev. Prijavljenih je tam, mislim, da 170 ali 100, ja, tam nekako, ampak so še pesmi, ki sem za druge pisal, pa tudi pesmi, ki jih še nisem niti posnel, ne. Da so samo ideje, ne, imam lepe verze. Vse v življenju konča se, časa ostaviti ne da se. Kaj moremo, je pač tako. Ko te nekdo toplo pozdravlja, prav se že poslavlja. Snidenju sledi slovo. Ne? To je en refren, ki ga imam že dolgo in bi bilo lepo, da to pesem napišem. Ne mislim samo slovesa ob smrti, ampak nasplošno, ne? Karkol. Moj sam je malček grenko mi je, ker imam toliko idej, pa vem, da ne bom mogel vseh. Niti podrazno dokončati pa napisati. Hrati me otožno zagrabi, koliko enih knjih, ki bih rad prebral, pa tudi ne bo časa, ne, koliko je lepega na svetu, pa ne bom. In zato tako spodbujam ljudi, škoda časa, tudi tisti trenutek, ko se slabo počutiš, ko ti je grenko pri srcu, je tudi del življenja. To je tudi del življenja, je dragocen tisti trenutek, se pravi, ne podi ga stran. Nauži se ga, mislim, zaživi ga, občuti tudi tisto otožno žalost in daj se sprijazni s tem, ne bežati v omamo. Potolaži se na tak način, da se naučiš prepoznavati čudež, ki nas obdaja. Mi smo del česa tako veličastnega, da ti vzame sapo. Da je potem prav zelo težko se potem ukvarjati z nekimi banalnostmi, ki so pa nujno potrebne. Ne? Položnice je treba plačati, čeprav tudi takrat pravim, če že plačuješ, poj, la, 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 ker pomagal ne bo. Se pravi, določene stvari moraš opraviti, ker so nujno potrebne za to, da koliko to preživiš, ampak mislim, da smo ljudje več vredni. Človeško biti je več vredno in predstavlja večjo dragocenost, kot jo pa zdaj priznavajo oziroma kot jo nam namenjajo, se pravi, da smo zgolj ljudje, ki si morajo služiti denar za preživetje in ki morajo biti potrošniki. Ne? Več san, več smeha, več občudovanja, več skromnosti. Skromnost je vrlina, to poudarjam vedno znova. Ljudje, ki so pohlepni, se bahajo s tistim, kar imajo in se s tem čutijo več vredne. To je prazno, to je votlost. Dober človek, prijazni človek, normalen človek se zavije, toliko rabim, to pa ne. In kar imam viška, sem pripravljen tudi razdati, pa pomagati. Se večkrat izkaže, da ti ljudje, ki nimajo zelo veliko, so mnogo bolj radodarni. Rad bi povedal ljudem, življenje je čudovito potovanje. Upravljajte ga, kol se le da z nasmeškom, z blagostjo, z obzirnostjo do sebe in do drugih, ustvarjamo lepe spomine in se poslovimo povsem mirno. Kdor me videl, bo umirat, ne joče, ne kliče me nazaj. Kdor me videl, bo umirat, ne nakloni v slovo, mi le smehljaj. To sem si napisal. V eni izmed pesmi se pa tudi sprašujete v enem verzu, kdo ve, katera bo zadnja pesem, ki jo boste odpeli? Vse življenje delaš. Jaz želim, da pesmi ostanejo, da živijo. Nisem jaz pomemben tukaj. Pomembne so vsebine, ki naj ljudi pogumljajo, pa jih radostijo. Pa. Da me, čeprav se včasih pohecam, če bi kdaj spomenik za mene postavili, bi bilo kar v redu, ker ne bi rabili dost materijala. To je nekaj ockega, pa eno čupo grpo. Ne bi bilo drago. Ampak vsak človek naj si spomenike ustvarja z dobrimi dejanji, z lepimi spomini, to šteje. Všeč mi je to, kar sem tudi že naletel, da določene moje pesmi
a pač spod jaz kot kantavtor, da sem spodbudil že kakšne mlade, talentirane ljudi, da so se tudi podali na pot kantavtorstva ali pa kakšnega drugega umetniškega izražanja. In to je dobro. Se pravi, to bi bilo pa še najlepše, da bi, da bi moje pesme naduševale, pa upogumljale, ne zve, je treba delati. In tako, da bi pripeljalo do tega, da bi potem iz tega mojega, iz tega moje spodbude ali pa iz tega verza, da bi prišli mladi ljudje, ki bi šli dalje v, z enako vnemo pa zagretostjo delati dobro. To bi bilo fajn. Ker vas že imam v studiju, pa zakaj ne, sem si rekla, bi vas vprašala za konec morda zaključno misel, kaj bi storil Adi Smolar, če bi, če bi mu iz neba padli 2 milijardi evrov, ker pač ena ni nobena. Če. Jaz hrepenim po svetu, kjer bomo nehali ocenjevati življenje skozi denar. Denar je ena stvar, grozen mi je stavek, čas je denar. Ne? Se pravi, mi smo se zdaj naučili za denar, a ne bilo lepše živeti v svetu, kjer denar je ne bi rabil. Delaš tisto, kar rad delaš, delaš zato, ker rad delaš, s tem pomagaš drugim in imamo vsi vsega za dosti, če smo skromni. Ne rabiš, kdo pa rabi kupiče tiste milijarde pa tiste tone zlata net v razno raznih sefih po bankah to leži. Čemu to? Ja bi bil zato, da se vse te sefe odpre, pa da se tisti denar, koliko če že je, da se ga uporabi za pametne stvari, da se zgradi, da se pomladi, da se pravzaprav naravi pomaga. To je pomembna stvar. Med mi bi morali začeti, bolj skrbno se obnašati do tega majhnega sveta, ker smo, nam slabo kaže. Ne? Mm-hmm. Se pravi, miselnost bi morala biti naša taka, da pravzaprav, če ti kdo vrže 2 milijarde, da bi poredil, pa bi šel dalje. Bi rekel, pa te, to se ne rabim. Imam dovolj za pojest, imam, natopljam sem, ono, imam, voda teče, vredo je. Ne? In ostali čas pa posvečam druženju, umetnosti, zabavi, občudovanju. In družili se boste do konca leta tega 2023, če mesec dober ostaja. Igram do Božiča, igram, potem ne več. Vsako leto tek nadim, do Božiča ja, tako da od Božič pa novo leto, pa to si vzamem čas zase, pa še prvi teden januarja. Čas zase, kaj to pomeni? Čas za prijatelje, za sorodnike, za ame tudi, seveda, da kaj postorim po hiši. Kaj pa delate tako zase, za dušo? Berem, zelo rad. In sem v knjižnem klubu enkrat na mesec preberem eno knjigo, pa glih komaj sfolgam tisto knjigo prebrati. Ampak me všeč, v Slovengradcu imamo navdušenci in se dobivamo in tako tam je všeč. No, to so taki prijetni trenutki v življenju, ko se pogovarjaš o stvareh, ki so jih kakšni modri ljudje napisali, a ne, pa se te dotakne določene sebine, izmenjavaš. To pogrešam, tako, takšne, preveč je samo gledanje, ne, premalo je te interaktivnosti, da bi ljudje se res srečevali in izmenjavali občutenja, mnenja na tak prijazen kulturni način. Čeprav moram pohvaliti Slovence, ko opazujem, ko igram, po kraji, skoraj vsak kraj ima kak pevski zbor, pa pleh muziko tudi imajo, pa kakve folklore imajo, pa to teda smo vredu smo Slovenci. Ja. Samo malo bolj bi se morali tega zavedati, da smo in plesati skrep. Če vse enega si ti ta rdeč tabel, pa oni lepo eno polko vžgati, pa. In vi na glas priznate, brez sramu, Slovenci rad vas imam. Jaz imam rad, jaz imam vse in zato jaz tudi pol ne nastopam takrat, ko pride do nekega deljenja. Ne? In ko se eni so bili pristaši tega, drugi pa tega. Jaz nisem šel pol igrati, jaz hočem igrati tistim ljudem, ko ni pomembno, ko asi za stranke, pa to ne igramo, ne? Samo ena stranka. Kričem samo eno stranko politično igrati, ker tja ne smejo priti oni iz druge stranke. Mi jaz bom šel tja igrati, ko do vsi lahko prišli mene poslušati. Adi Smolar, naj vam uspe še naprej na vaši karierni poti, vse, kar si bo ste zadali. Ostanite še naprej tako dober, srčen človek in vse dobro. Najlepša hvala. Jaz pa tudi vsem želim zdravja, pa ljubezni, a ne? Tiste ta pravi ljubezni, pa skromnosti, pa sočutja, pa veliko prepoznajte pač lepoto v življenju tam, kjer je, povsem zaston. Naš gost.